Ej, folk, danes si bomo pogledali Facebook skupino Za vsako bolezen rožca raste. To je skupina, kjer si večinoma ženske srednjih let izmenjujejo naravne nasvete za zdravljenje različnih stvari in recimo samo, da nekatere od njih so res cvetke. Recimo. Travma, bursitis prepatellaris. Drenaža, operativna odstranitev vojnice ali... Jaz bi iskala čustvene vzroke za nastanek tega. Ti bi kaj? Čustvene vzroke bi iskala za udarjeno koleno. Kako ta folk pride skozi življenje? Halo, urgenca, z avtom sem se zaletela v nekoga. Lahko prosim pošljite enega psihologa, ker mi deluje, da imajo ogromno enih čustvenih vzrokov za predelat. Preden pa nadaljujemo z videom, je tu moj čudoviti sponzor Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih ful varna, zato, ker je ameriški Netflix preprosto ful boljši od našega in zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torente vi pobirate in zakaj. Mislim, če zahajate v take Facebook skupine kot jaz, je mogoče res boljše, da čim manj folka za to ve. Vsa ta dodatna zaščita pa vam je trenutno na voljo s 83% popustom in dodatnimi 3 meseci brezplačno, če uporabite moj link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da ga imate lahko na telefonu, na računalniku in z njim komod založite tako sebe kot tudi celotno svojo družino. Zato ga obvezno preizkusite, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam v roku 30 dni po nakupu vrnejo celotno kupnino, tako da nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa gremo nazaj na video. Otroka je pičila osa ali čebela, že od včeraj ima otečeno. Dala sem tope obkladek, na to čebulo gor. Se kaka na idejo? Je še komu malo nenavadna izbira to ozadje z laughing emoji? Mojega sina je pičila čebela. Haha! Margarina, top, tako izgine, preverjeno. Sestava margarine se razlikuje od plastike menda samo v eni spojini, raje maslo. Je ta folk moten? Ena spojina loči margarino od plastike. Potem kaj, če daš v plastiko malo te stvari in pomešaš, naenkrat dobiš ven nekaj, kar lahko mažeš na kruh. A ja, strokovnjak skupine, mimo grede. Če ga pičila čebela, je potrebno dati obkladek iz alkohola, če ga je pičila osa, pa jabolčni kis. Če je čebela, hladite, če je osa, vroč obkladek. Potem mažete s propolisom. Potem, če ga je pičila osa, vroč kis in če ga je pičila čebela, pa hladen alkohol. O ne, mislim, da mi je pičila čebela v grlo. Strupi so proteini, limona, kis, obkladek, takoj pa mrzlo, ne vroče in toplo. Toplota izniči strup. Se ne bi vi to prvo med sabo malo pomenili, preden to bogo žensko zmedete še bolj, kot jo je narava? Homeopatski apis, soda bikarbona ali pa zeljni listi, rezino surovega krompirja, smrekovo mazilo. Avtor, hvala vsem! Hvala za kaj? Našteli so ti milijon enih različnih stvari, ene od njih si še direktno nasprotujejo. Kako si boš s tem pomagala? Kaj boš, vrgla en panj čebel v svojega otroka, da se mu še malo nasmejiš, ko ga popikajo? In pol vsak pik posebej različno namazala, da testiraš, kdo je imel prav? Vau, 20 odgovorov pa vsak drugače priporoča. Kaj boste pa zdaj? Ja, to je problem, ja. Če ti 20 ljudi različne stvari priporoča, pol v bistvu nisi od tega pridobil nič, ker itak ne moreš kar vsega probat. Samo najboljše pa je, da ženska to ugotovi, pol pa napiše še svoj nasvet, tako da zdaj ima pa 21 različnih. V tej skupini se najde marsikaj, razen dejansko koristni nasveti in samozavedanje. Oziroma, mogoče kar zavedanje sveta na splošno. Hoj, kaj je okoli kaka viroza? Že par dni nek glavobol, grlo, sinusi in telo nek čuden občutek nemoči, nemirnosti, nespečnost. Ne, ne spomnim se nobenega respiratornega virusa, ki bi bil trenutno popularen. Verjetno je samo prepih. Ampak seveda, eksperti so imeli svoj zaključek. 5G antene! 5G!
5G, to bo to. Preden so te antene postavili, nobenega ni nikoli bolela glava ali grlo. Bolezni so se začele 2016. Zakaj pride do trzanja mišic? Čutim, da mi povsod mišice trzajo, tudi pri očesu. Poleg še zmatrnost, hitro se utrudim in brez moči. Umaknite se od 5G sevanja. Ti trzajo veke? Ne probat spit manj kave ali pa spat v bolj temnem prostoru po noči. Ne, ne, preseli se. Začnimo prvo z najdražjimi rešitvami možno in komaj če to ne dela, pol probajte še ostalo. Priporočam pregled hormonov s kvantno diagnostiko. Kvantno diagnostiko? Povej mi več! Nadaljavo dobivate en mesec kvantno terapijo in deluje. Videla učinek na svojem otroku in preizkusila na sebi. Po tej izkušnji vam je še bolj jasno, da obstaja vzporedni svet, kjer je tehnologija že daleč naprej. Moj otrok je prejemal neko terapijo in njegovo zdravstveno stanje se je izboljšalo. Iz česar lahko mirno sklepamo, da obstaja paralelni svet z napredno tehnologijo in transdimenzionalnimi kvantnimi žarki. Ker mislim, kdaj je pa kakšen otrok še ozdravil sam od sebe? To je pa res že malo znanstvena fantastika. Ima kdo izkušnjo, znanje, zdravljenjem z naravnimi kristali, kamni, amnetisti, tigrovo oko itd. Meni so lepi in jih imam nekaj, vendar se nikoli nisem nekaj poglabljala. Imam na primer sungit za čiščenje vode. Vaše mnenje, izkušnje itd. Hvala! Ima najbolj kvalitetne po mojih izkušnjah. Izbireta jih z možem, z njimi ravnata spoštljivo. Spoštljivo, ne pa da jim govorijo, da so se zredili ali da počasi postajajo enaki kot njihova mama. Ne jih dajati na sonce ali luno. Ja, ali pa ne jih zmočiti in futrat po pol noči. Izkušnje, svoj čas sem jih redno uporabljala, zase in za druge in sem imela zelo dobre rezultate. Za splošno počutje, utrujenost, glavobole, čustvene rane. Čustvene rane. Če se slučajno udariš v veselje ali pa si izpahneš sočutje. Pomagajo, podpirajo, se da z njimi pogovoriti in jih prositi za specifičnejše stvari. Glede na to, da se pogovarjaš s kamninami, sklepam nekako, da je med glavnimi prošnjami imeti prijatelje. Nekaj časa sem tudi delala kristalne mreže, dokler so postavljene super delujejo, a je potrebno ponavljati. Trenutno jih imam pa spravljene. Ful dobro delajo, ful pomagajo, si res ne predstavljam življenja brez njih. Mislim, trenutno jih imam spravljene v kleti, ker ful motijo, ko gledam televizijo iz postelje, ampak drugače pa top. Kristali te običajno pokličejo. Ja, halo? Ja, jaz tebe čujem kristalno čisto. Nekatere si izberemo, ker preberemo, čemu koristijo, vendar načeloma so oni tisti, ki nas izberejo in pokličejo. Ja, to je res, ja. Imam enega kolega, ki je enkrat probal kristal med in zdaj pravi, da ga ves čas kliče nazaj. Kristali prenašajo energijo, niti ni pomembno, kako so veliki. Pomembno, kako so veliki? Govorimo še vedno o kristalih? Če se kamne oziroma kristale polaga direktno na telo, je nujno, da so zares prečiščeni, resetirani na nulo, da si ne vselimo še kakšnih dodatnih bolezni drugih ljudi, ki so se jih dotikali. Bolezni? Čaki, kam točno telo si vi tlačite te kristale? Zdaj vem, kaj je bila fora v velikosti. Kristali imajo spomin, so živa bitja. Tvoji kristali po moje nimajo spominov, ampak travme. Dober večer. Kateri način čiščenja in oživljanja vode uporabljate in zakaj? Lepe. Ja, jaz probam najprej z umetnim dihanjem in če še vedno ni pulza, pa defibrilator. V steklenico naliješ vodo, jo zasukaš, da se naredi vortex. Pri tem pa daš steklenice na sonce. Enostavno uživiš vsako vodo. Lahko z misli se povežeš na njo in ji informiraš. Z mislimi se povežeš na vodo. Wow. In veš, kaj lahko narediš pol? Vzameš en kozarec te vode in jo daš kolegu in potem se še on poveže na njo in pol se lahko preko nje pogovarjate. Pač, kako ste pa vi mislili, da deluje Vodafone? Vsi, ki pijete izvirsko vodo, ste jo, preden ste jo začeli uporabljati, dali tudi kam testirati? Zelo pametno vprašanje. Pri nas so bile v izvirski vodi fekalije, ker je kmet polival gnojnico in se je stekla drugam, kot so mislili.
spadam med tiste, ki to zaznajo brez testov. Prepričana sem, da zmore vsak začutiti, če se odloči poslušati in upoštevati telo in intuicijo. Jep, fekalije! Imamo sušilni stroj na touch. Ne vem, zakaj ga mož nikoli ne more vklopiti. Lahko ga samo jaz. Ne zaznam mu dotika. Ne vem, ali to spada v to skupino. Ja, mogoče bolj v skupino. Ne boste verjeli, kako sem uspel nafukat mojo ženo, da mi ni treba sušit. 2 dni imam že tako grlo. Boli ko hudič. Težko požiram tudi slino. Kak na svet? Kako si pomagat? Angina, streptokok test naj vam naredijo. Ogromno tega zdaj razhaja. In kaj bodo s testom? Za naravno zdravljenje je popolnoma vseeno, kak patogen to povzroča. Prosim, da ljudi ne pošiljate k doktorju. Pravila skupine. Se opravičujem, nisem vedela, da se ne sme pošiljati v tej skupini k zdravniku. Ampak streptokok bakterija zna posledice na srcu pustiti, če se ne zdravi. Lahko me pa komod zaradi tega tudi briši tej skupine. Ko ste se pridružili skupini, ste prebrali pravila in se z njimi strinjali. In eno izmed pravil je tudi to, da če kdo v tej skupini kaj vpraša, pričakuje naravne rešitve in ne da se ga pošilja k doktorju. Sploh pa nihče ni nikjer napisal, da se streptokok ne dovoli zdraviti. Ampak tukaj ga zdravimo z naravnimi antibiotiki in ostalimi rešitvami. Fak, ženska je jezna! Samo ta pravila so nora. Tudi če pride sem nekdo z resnimi zdravstvenimi težavami, mu še vedno ne moreš svetovati iti k zdravniku, tudi če veš, da te tinkture in čajčki ne bojo dovolj. In to se je zgodilo pri tej ženski drugače. Je rabila antibiotik in moderatorka skupine je bila jezna na ljudi, ki so jo napotili v pravo smer, ker ni bila dovolj naravna. Samo res naravne rešitve so dovoljene v tej skupini, kot čaji, namazi in smrt. Za vsako bolezen rastejo rožice, za ene pač nageljni. Pozdravljeni, prosim za pomoč, ker se sama ne znajdem več. Že 3 leta zelo, zelo slabo spim. Slišim glasove v hiši, vidim sence pokojnih, sporočila pokojnih. Zelo nazorna in pomembna. Zvečer se bojim zaspati, naravna pomirjevala ne pomagajo. Od psihiatrinje sem dobila pomirjevala, ne želim jemati. Nikakor se ne morem naspati. Hvala. Torej, nekdo ima več kot očitno resne duševne motnje. Mislim, nisem zdravnik, ampak njena psihiatrinja je. Ampak če se vam zdi, da je motena ta oseba, ki sliši glasove, čakajte, da vidite tiste, ki so ji odgovarjale. Zakaj se jih bojite? To ni dano vsakomur. Ja, niso vsakemu dane halucinacije in nespečnost. Eni srečko ti. Morda pa imate posebno energijo, ki je ne veste oziroma ne znate izkoristiti. Ne bi bila edina oseba z nečim malo posebnim v tej skupini. Se jih ne bojim, ampak sem zmozgana. Vnaprej vem, da ne bom spala. Ste se poskusili kdaj pogovoriti z njimi? Samo res, hengaj malo z njimi, tudi če niso resnični. Mislim, dejanskih prijateljev takoj tako večina folka v tej skupini nima, tako da srečna ti. Ne boj se mrtvih, boj se živih. Jaz poslušam sporočila. Oho, več folka sliši glasove v glavi in jim sledi. Ej, si me prepričala, zdaj se tudi jaz bojim živih. Prosim za ime res dobrega medija za navezovanje stikov s preminulimi. Po možnosti okolica Nove Gorice. Hvala. In kaj je to res dober medij po njihovo? En, ki ima samo diplomo iz nategologije ali prav lopato in svetilko? Pip, iz Logatca, super je, hitro se pride na vrsto. Ima tudi online seanso, ki ni čisto nič manj kvalitetna kot uživo. Pa še ceneje je. Kaka pa je cena, če mogoče veste? 72 evrov uživo, preko Zooma pa se mi zdi, da okoli 50 do 60 evrov. 60 evrov na spletno seanso? Fak, jaz sem v napačnem poslu. Ne mi povedat. V vaši družini je nekdo enkrat umrl. Sem vedel. Jaz imam dar za take stvari in živim za to, da ljudem pomagam. To bo 50 evrov plus DDV. Spoštovani, verjamem, da je stiska huda, ampak takšen medij ne obstaja, saj mrtvi niso v stanju, da bi komunicirali z nami. Hvala Bogu, končno v tej skupini nekdo, ki ne nasede na prav vsako glupost. To, kar se dogaja na teh seansah, je povezovanje z nečistimi duhovi. Pa ne, no! Ko
že lih misliš, da se je naš glas razuma, vidiš, da je še vedno lih enako fuknjena, samo v drugo smer. Ki se sposobnijo ponašanja naših dragih in vedenja o njih, na vse zadnje izhajajo iz roda nesmrtnih, prej iz roda izmišljenih. In s tem odpiranje sebe, svojih dragih, svojega premoženja in zdravja prekletstvu. Dejansko, ful dobri nasveti, samo ful slabi razlogi. Te entitete so zmožne pol resnic in so zelo prepričljive, zato jim ljudje v svoji stiski nasedajo, nasedemo. In njim in ljudem, ki jim služijo. Premislite. Ej, za vse je enkrat prvič. Vse dobro. Tebi tudi. Glej, izmisli si, da so zli duhovi tudi v homeopatiji in akupunkturi in mogoče bojo tvoje finance še malo manj preklete. In to je bilo vse za danes. Lajkajte ta video, če vam je pomagal kaj pozdraviti in priporočite ga svojim prijateljem, da bojo tudi oni lahko uživali v njegovih blagodejnih učinkih. A ja pa, seveda, ne pozabite preizkusiti Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau! Vem, ja, čudovito broč.